večer, drage gledalke in dragi gledalci. Še slaba dva tedna leta 2015 je pred nami in ob koncu leta se vrstijo številni dogodki. Nekaj smo jih zajeli tudi v tokratni kroniki tedna. Med drugim bomo poročali o decembrski seji Kranjskogorskega občinskega sveta, o prazniku krajevne skupnosti Dovje Mojstrana. Kranjskogorski župan je obiskal občane v domovih starejših Franceta Berglja na Jesenicah in Viharniku v Kranjski Gori. Preverili pa smo tudi, kako potekajo priprave na letošnje predstave Žive jaslice v ledu v Mlačci. V sredo so se še zadnjič leto sestali kranjskogorski občinski svetniki in svetnice. Na dnevnem redu 9. redne seje je bila med drugim tudi druga obravnava proračuna za prihodnje leto. V proračun se bo v letu 2016 predvidoma nateklo dobrih 7,6 milijona evrov, odhodki pa so predvideni v višini nekaj več kot 8,9 milijona evrov. V času med obema obravnavama so prejeli nekaj pripomb in predlogov strani občinskih odborov in krajevnih skupnosti, ki so jih v večji meri upoštevali. Svetniki in svetnice so proračun soglasno podprli. Poleg proračuna so svetnice in svetniki obravnavali tudi letna programa kulture in športa za leto 2016 ter strategijo razvoja turizma v občini Kranjska Gora do 2025. V osnutku strategije je med drugim zapisano, da je turistična destinacija Kranjska Gora atraktivno turistično območje za prebivalce in obiskovalce, temelječe na trajnostnem razvoju, naravni in kulturni dediščini ter zdravi bivalni klimi. Odlikovala jo bo specializirana ponudba skozi celo leto, ki bo omogočala avtentičen, zdrav in aktiven oddih z dobrim počutjem v okolju domačnosti in skrivnostnosti. Prostorska in infrastrukturna urejenost občine bosta podpirali tako razvoj turizma, kmetijstva, kot tudi razvoj vseh s turizmom povezanih dejavnosti. Veliko stavijo tudi na novi nordijski center Planica, ki bo destinacijo postavil ob bok vsem razvitim športno-turističnim centrom v Evropi in tudi na svetu. Turizem v kranjskogorski občini naj bi povezoval slogan Kranjska Gora – srce pod Alpami. Krajevna skupnost Dovje Mojstrana 16. decembra praznuje svoj krajevni praznik. Na ta dan se spominjajo dogodka iz druge svetovne vojne, ko so se domačini uprli nemškim okupatorjem. 16. december je tudi v imenu Mojstranske osnovne šole, zato je to tudi dan šole. Na predvečer praznika so v telovadnici šole pripravili slovesnost. Letos sta moči združili tako šola kot krajevna skupnost. Že mnoga leta se učitelje in učiteljice te šole trudimo in delamo vedno prireditev ob krajevnem prazniku 16. decembru. Letos se nam pa je zdelo, da je lepo in prav, da stopimo skupaj vsi krajani in na pomoč nam je priskočila krajevna skupnost Dovje Mojstrana in njihov predsednik Franci Koražija. Predsednik krajevne skupnosti Franci Koražija se je v svojem govoru med drugim dotaknil dogodkov pred več kot 70 leti. Ko danes razmišljamo o vseh teh dogodkih, teh ljudeh, si težko predstavljamo njihova junaštva, njihova dejanja. Bili so ljudje, ki so se zavestno odločili, da se uprejo sovražnim silam. Tvegali so svoja življenja in jih v boju tudi izgubili. V boju so videli edino pot, kjer se bo slovenski narod rešil uničujočega fašizma in skupaj bodo osvobodili našo prelepo domovino. Verjeli so v svobodno domovino. Jaz pa verjamem v vas, dragi učenci, v vas, dragi starši, da boste znali v sebi in v drugih poiskati vrednote domoljubja. Zato naj bo 16. december tisti dan, ki bo vedno sporočal vsem, da smo tukaj mi doma. Ta dan naj ne bo siv in žalosten, ampak vesel in nasmejan. Ta dan naj bo priložnost, da se vsi skupaj poveselimo v naši svobodni domovini. Naj bo praznik v naših srcih. Lep praznik nam želim. Kulturni program so oblikovali učenke in učenci Mojstranske šole, ki obiskujejo glasbeno šolo Jesenice, šolski pevski zbor, za posladek pa je bila predstava gledališča Toneta Čufarja, ki je oživilo priljubljene stripovske like Mikija Mustra. To je bilo prej, zdaj sem pa tu. Ja, no,
številne domačine, ki so se udeležili proslave, je nagovoril tudi župan. Z veseljem prihajamo v Mojstrano. Mojstrano je poseben kraj. Mojstrano pač mi vezijo več stvari. Posebej pa ta šola s to energijo zmeraj znova me preseneča in vsem letu, odkar sem nastopil moj mandat župana občine, kadar sem prišel, sem bil presenečen, pa mogoče ne samo nad uspehi učencev, nad odličnjaki in nad pohvalami, ki jih starši in otroci dobivate zaradi šole, ampak predvsem zaradi tega toplega odnosa, zaradi pristnosti in te energije, ki sije iz šole že od vhoda, ko se sprehodeš skozi avlo in ko v bistvu celo šolo prehodeš, vidiš, da se v šoli dogaja vsak dan nekaj novega in da gospa ravnateljica Darja res skrbi za svojem učiteljskim zborom, zato, da se otroci v tej šoli dobro počutijo in da iz nje prinesejo tisto najboljše. Kot je še poudaril župan, najboljše niso le dobre ocene, ampak tudi izkušnje in prijateljstva, ki se stkejo. K temu najboljšemu pripomore tudi sodelovanje šole v različnih projektih, predvsem kot ekošola in UNESCO središče. Na mednarodnem parketu sodelujejo šolo iz Srbije, katere delegacija je v teh dneh obiskala Mojstrano. V dneh, ko se poslavljamo od starega leta, je župan občine Kranjska Gora Janez Hrovat obiskal oskrbovance doma Viharnik v Kranjski Gori in doma upokojencev doktorja Franceta Berglja na Jesenicah. Občina je vsakemu od domov namenila 200 evrov donacije, ki jih bodo namenili za nakup inhalatorja. Pred novoletna srečanja z našimi upokojenci, ki jesen življenja preživljajo v domih starejših občanov, tako na Jesenicah, v domu Franceta Bergla in tukaj v Kranjski Gori v našem viharniku. To je tradicija, ki se ohranja že leta. Vesel sem, da so naši občani predvsem v kranjskogorški občini res pač nameščeni v tako kvalitetnem domu, kot je tukaj ta naš viharnik. Izredno rad prihajam na obisk oba doma, poznam prenekatere prebivalce, stanovalce teh domov, tako da so ta srečanja res prijetna in seveda tudi nabita s čustvi, prihajajo spomini na površje. Tudi jaz sem že kljub vsemu dopolnil 50 let in pre nekaterih varovancev se spominjam še iz njihove aktivne dobe. Ja, izredno popestritev nam nudijo pevci, pa seveda tudi kulturni delavci iz občine Kranjska Gora, ki se potrudijo in popestrijo te naše obiske, da niso preveč suhoparni. Spremljali so nas pevci iz Mojstrane, vaške pevke, ki so tudi vse že članice društva upokojencev Kranjska Gora, tako da in Mojstrana seveda, tako da je vzdušje prav čarobno. Tako kot vsa leta doslej, pri novoletnem obdarovanju starejših sodelujejo društvo upokojencev iz občine Kranjska Gora, ki tudi pripravijo kulturni program, s katerim razveselijo oskrbovance domov. Posebej pa gre pohvaliti prizadevnost Darinke Tarman, ki skupaj z Miro Smolej poskrbi za kulturni program. Občanom starejšim od 85 let bodo darila po domovih razdelili prostovoljci društva upokojencev.
Soteska mlačca v Mojstrani se ob zadnjih vzdihljajih leta spremeni v ledeno deželo, v kateri živijo jaslice. Društvo lednih plezalcev Mlačca Mojstrana je tudi letos pripravilo predstave, ki se bodo v ledenem objemu zvrstile v prazničnih dneh. Čeprav je bil letošnji november nenavadno topel, decembrski dnevi pa tudi ne preveč hladni, je Pavlu Skomavcu, gonilni sili živih jaslic v ledenem kraljestvu, uspelo pripraviti čudovito ledeno kuliso. Ja, letos je bilo res zelo težko. Skozi je bilo temperaturi tam na maja, ne? Ker led pa len potrebuje niže temperature. Ta minus ena tam do pet, to je mislim, res na maji vsega. No? Sploh pa, če je taka površina, kot je tukaj, to če je mehna stvar, to se da, ne, ampak letos je pa še več, kot pa druga leta in sem videl, da sploh je nemogoče po takem temperaturi narediti eno stvar do konca, no. Mislim, da ta ledna dežela do spoda je še kar uspela. Ostalo so pa take temperaturne spremembe, na 20 metrov se za stopino dve vzdiguje, tako da nemogoče narediti. Navadno smo znotraj predstave spremljali dve zgodbi, svetopisemsko o Jezusovem rojstvu in sodobno, ki je obarvala določeno temo iz vsakdanjega življenja. Tokrat so se odločili za drugačen pristop. Tako je, odločili smo se, da bomo imeli samo svetopisemske like, kar pa ne pomeni, da smo si drznili izhajati samo iz svetopisemske zgodbe, vendar je tam malo premalo neposredno napisanih izjav, tako da smo si jo drznili malo preoblikovati po svoje. In pravzaprav določeni svetopisemski liki, tudi ena gospa pa mama, ki jo poosebljam tokrat jaz, igra pravzaprav težave današnjega časa postavljene v 2000 let staro zgodbo. Prav tako smo določene like malo spremenili, naprimer uvedli smo četrto kraljico, ki ne doseže svojega cilja, ker ubere svojo pot. Pastirčki so malce bolj drzni in nas nagovarjajo neposredno in prav tako angeli. Tako da vsak paket likov smo nekako prikrito skrili tudi zgodbo, ki nagovarja slehernega človeka danes. Predvsem to, ker ni bilo v bistvu take razlike, v bistvu ker niti ni bilo modernega dela, je bil največji izziv nekako se z Natašo, sorežiserko, nekako zmeniti, katera bo kakšen del imela, katera bo delala kakšne stvari s katerimi igralci. Tako da recimo to je bilo v bistvu najbolj naporen. Plus tega izluščati tisto sporočil modern in ga aplicirati na neke svetopisemske like. No? Tako nekako to je bilo kar naporno. No? Med liki, ki so jih dodali tradicionalni biblijski zgodbi, je letos tudi četrti kralj oziroma kraljica. Igram četrto kraljico Koredano, za katero redko kdo ve, da je pravzaprav sploh obstajala. Vejo samo tisti, ki res dobro poznajo to svetopisemsko zgodbo. Torej, četrta kraljica je skromna, dobrosrčna, dela za ljudi, ne dela zase in za svoj elitni krog ljudi oziroma kraljev, za plemstvo, ampak dela za ljudi, ki so preprosti, ceni to preprostost in če le lahko tudi pomaga. Pomaga zdravi in pomaga tako, da posluša druge in jim prisluhne, kaj imajo povedati, če se ji je treba potožiti, jih to lažje in tako naprej. V predstavi tudi letos nastopajo igralci iz vseh vetrov, čeprav bi si želeli, da bi bilo v njej več domačinov. Najmlajša igralka je stara komaj 6 let. Angela Kalati. Žive jaslice v Mlačci bodo letos že 14. Glede na to, da so vsako leto dobro obiskane, še nekaj koristnih nasvetov za obiskovalce. Parkirišče je neposredno pred prizoriščem, prometni režim je po moji strani narejen enosmeren, tako da teče vedno krožno. Priporočljivo je, da se toplo seveda oblečejo, predvsem obujajo, ker so stojišča, nekaj sedišč, pa seveda je potrebno biti previden, ker vendarle so določeni predeli poledeneli. Predstave bodo na sporedu od 25. do 28. decembra ter od 1. do 3. januarja dnevno ob 16., 17. in 18. Predpraznično vzdušje v decembru popestrijo tudi različni koncerti. V torek so v Ljudskem domu v Kranjski Gori pripravili koncert učenk in učencev Kranjskogorskega oddelka glasbene šole Jesenice. Poglejmo nekaj utrinkov iz koncerta. Thank you.
Dober večer vsem obiskovalcem današnjega božičnega koncerta. Seveda naj ne pozabimo omeniti učiteljic glasbene šole Jesenice in ravnateljice glasbene šole Jesenice, vseh staršev in seveda tudi gojencev glasbene šole Jesenice, brez katerih današnji večer in koncert ne bi bil to, kar je. V osnovni šoli Josipa Vendota v Kranjski Gori so pripravili tradicionalno čajanko. Učenke in učenci od 1. do 5. razreda v decembru pečejo piškote, izdelujejo novoletne voščilnice in druge praznične izdelke. Vse, kar nastane pod njihovimi prsti, nato prodajo na novoletnem bazarju, izkupiček pa porabijo za različne obšolske aktivnosti. Ob izteku leta so se v gozdu Martuljku srečali tudi člani športnega društva Varpa. Ob prijetnem druženju so se spomnili letošnjih aktivnosti in kovali načrte za naprej. Pred nami je prvi odmerek božično-novoletnih praznikov. Poglejmo, kaj se bo dogajalo v prihodnjem tednu. V ponedeljek ob 19. bodo v dvorani Kolparan na Jesenicah predstavili knjižico Kako so na železarskih Jesenicah včasih živeli, ki je nastala kot rezultat zauzetega dela udeleženk in udeležencev študijskega krožka ohranjanje kulturne dediščine v lokalni skupnosti. Študijski krožek je organizirala Ljudska univerza Jesenice v sodelovanju z občinsko knjižnico Jesenice in Gornjesavskim muzejem Jesenice. V krajevni skupnosti Devje Mojstrana bodo tudi v prazničnem tednu potekale številne prireditve. V torek ob 18. bo na prostoru parkata na Devjem otroke obiskal Božiček. Na božični dan, torej v petek, si lahko med 9. in 20. uro v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani ogledate scensko postavitev jaslic na Kredarici. V soboto na Štefanovo pa bo na Devjem potekalo tradicionalno žegnanje konj, ki bo med 10. uro in 30 minut in 11. uro in 30 minut. Od sobote do ponedeljka bodo pred Planinskim muzejem zaživele praznične stojnice. V soboto bo ob 16. pred muzejem štart Božičkovega teka. Pestro sobotno dogajanje bodo zvečer zaokrožili Triglavski zvonovi, ki bodo ob 19. imeli koncert v kulturnem domu na Devjem. Otroci se bodo v nedeljo razveselili prihoda Dedka Mraza, ki pride pred muzej v Mojstrani ob 16. V zaključku letošnjega leta bo v soboto ob 20.30 minut v dvorani Vitrenc v Kranjski Gori že tradicionalni novoletni koncert pihalnega orkestra Jesenice Kranjska Gora, ki ga kot novoletno darilo poklanja občina Kranjska Gora. Gost večera bo Klemen Bunderla. Drage gledalke in dragi gledalci, glede na to, da so pred vrati prazniki, vam želim, da bi božični večer preživeli v prijetni družbi, da bi bil vaš božič vesel in topel, ter da se spet vidimo prihodnji teden, ko se bomo skupaj poslovili od leta 2015. Hvala lepa in lepe praznike.